Nocoj odpiramo samostojno razstavo makedonskega ikonopisca Alimpija Košarkovskega z naslovom Aureole. Preden pa vam podrobneje predstavim gospoda Alimpija, bi prosila Gerhija, da nam nekaj zaigra. Gerhija ni potrebno podrobneje predstaviti. Za vse obiskovalce, ki pa ste prišli od druge, bom Gerhiju povedala nekaj besed. Gerhard Klemen Gerhij, naš prijatelj in someščan, že vrsto let se posveča proučevanju zelišč in alternativnih tehnik zdravljenja, med katere spada tudi meditacija z gongom. Gerhij je alternativni zdravilec in zeliščar. Če pa vas v njegovem delu in pristopu zanima kaj več, ga lahko po končani prireditvi povprašate sami.
Morda bi povedala samo še to, da je igral oziroma igra na Saturnov gong. Gongov je 7, tako kot je 7 svetih planetov. Se pa, gospod